Šentjernejski nadzorniki o svojem delu. V Trebnjem bodo prostorske spremembe. Donacija za Sevniški zdravstveni dom. Dober večer. V nadzornem odboru občine Šentjernej se je v zadnjem štiriletnem mandatu zamenjalo kar nekaj članov in predsednikov. Kot pravijo zdajšnji nadzorniki, so pri svojem delu ovirani in načrta dela za leto 2018 niso mogli uresničiti. Zdajšnji predsednik odbora Simon Štemberger je na zadnji seji občinskega sveta sicer komajda prišel do besede, saj so nekateri svetniki točko o težavah pri delu nadzornikov želeli umakniti z dnevnega reda. To se ni zgodilo, zato se je pričakovano vnela burna razprava. Najprej je Štemberger obrazložil problematiko. Na začetku, pravi, je bila težava dostava dokumentacije o krivdni razrešitvi nekdanje direktorice javnega podjetja EDŠ. Če se občinska uprava že odzove, pravi, pa je težava... Da dobivamo nepopolno dokumentacijo, zaprosim za dokumentacijo, recimo v primeru, zakaj smo Jehovici plačali 28.000 evrov. In seveda... poročilo Državne revizijske komisije in ga seveda ni bilo. Torej, kako naj se nadzorni odbor odločil na čem, če se nimo? Nadzorni odbor ni bil v nobenem primeru, da ni dobil dokumentacije, da je bil uviran, to je čisto sprenevedanje. Štemberger tudi ne razume, zakaj jim župan ni dodelil zaprošene zunanje neodvisne pravne pomoči. Župan je pojasnil, da je zanjo dobil zahtevo za izdajo naročilnice v višini 24.000 evrov. Vprašam, kaj bo pomoč, kaj bo povedala, dajmo specifikacijo, ravno tri ponudbe je ni bilo. Potem smo to preverili, mi za pravno pomoč nadzornemu odboru mora imeti posebej sklep občinskega sveta. Odobritev naročilnice bi bila tako nezakonita, je poudaril. Nadzorniku odgovor ni prepričal. Zakaj nadzorni odbor ne more imeti kar naenkrat zunanje pravne pomoči? Če ste pa v tem mandatu, v prejšnjih letah, samo za pregled ene koncesijske pogodbe plačali 20.000 evrov. Svetniki so pogrešali gradivo k točki, saj so menili, da vsem premalo vedo. Mi tudi ene poročilo ne smo dobili, tudi umestnega poročila, nič, ne končnega poročila, nič. Svetniki so se tako s tematiko le seznanili, niso pa sprejeli predlaganih sklepov nadzornega odbora. Da občinski svet zadolži župana in občinsko upravo, naj nadzornikom izroči vse zahtevane dokumente za nadzor in naj se odboru zagotovi neodvisna pravna pomoč. Zadnja seja Trebanjskega občinskega sveta pred lokalnimi volitvami je bila pomembna predvsem zaradi sprejetja prostorskega akta, ki bo omogočal pridobitev gradbenega dovoljenja za viadukt pri Zidanem mostu za povezavo bivše H1 z regionalno cesto proti Veliki Loki. Na zadnji seji so tako sprejeli spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta. Gre za postopek, ki je trajal 2 leti. Pred parimi dnevi smo dobili še zadnjo soglasje iz Ministrstva za kmetijstvo. Zdaj, v tem trenutku pa je to izjemno pomemben dokument. Vezan je na memorandum okoli zahodnega priključka, kjer se zadeve naglo odvijajo, to se pravi, da bo država imela možnost priti do gradbenega dovoljenja. Tisti občani, ki niso bili zainteresirani za gradnjo, so kar 40 hektarov zazidljivih zemljišč vrnili nazaj v kmetijsko rabo. Tisti, ki so pa zainteresirani, to so predvsem mlade družine, bodo pa dobili novo zazidljivo zemljo. Ne? Pa še v občini Trebnje nezazidano stavno zemljišče Davčeno. Torej tisti, ki so dali nazaj zemljišče, v prihodnjem letu naj ne bi več tega nadomestila za nezazidano stavno zemljišče plačevali. Zato bo na tem področju več reda, pričakujejo pa tudi nov razvojni razmah. Zanimanje za bivanje v trebanski občini namreč vztrajno raste. Življenje je živahno, v občini Trebnje razvoj pravzaprav je dobil precejšen zamah po zdajšnji gospodarski rasti, podjetja investirajo, tako da bodo občina bo mogla slediti tem tempu, to se pravi na vseh segmentih. Predvsem, kar zadeva predšolsko in šolsko varstvo, dodaja. Čeprav v občini še vedno najpogosteje gradijo hiše, pa se kaže zanimanje tudi za gradnjo stanovanj v ožjem središču Trebnjega. Zdravstveni dom Sevnica je uspešno prestal presojo kakovosti dela po mednarodnih standardih in pridobil 2 certifikata.
Slovesno podelitev sta okronali 70 tisoč evrov visoka donacija tovarne Tanin in izid knjige o utemeljitelju primarnega zdravstva v občini, pokojnem primarju Pesjaku. Prireditve se je udeležil tudi predsednik države Borut Pahor. Procese dela, organizacijsko ustrezne zahtevanim standardom, so postavljali 3 leta, je povedala direktorica zdravstvenega doma. Predvsem nam pomenijo varnost pri obravnavi za naše paciente, uporabnike, kakovostno zdravstveno oskrbo in predvsem varno zdravstveno oskrbo in na drugi strani tudi varnost za nas izvajalce zdravstvenih storitev. Več je načinov, kako ponuditi zdravstvene usluge po mednarodnih standardih. Akreditacija je ena od priznanih, uveljavljena predvsem v Sloveniji na bolnišničnem nivoju. Praktično so vse bolnišnice ali v procesu ali že akreditirane. Zdravstvena Sevnica je tretji v Sloveniji, ki se je podal na to pot. Kako se je zdravstvena dejavnost v Sevnici razvijala od povojnega časa, opisuje publicist Oskar Zoran Zelič v knjigi posvečeni spominu na pokojnega zdravnika Jurija Pesjaka, ki si je že vse od svojega prihoda v Sevnico daljnega leta 1959 prizadeval za dvig, se pravi tiste osnovne ravni zdravstvenih storitev dostopne vsem občanom občine Sevnica in tudi zasluženje za zgraditev novega zdravstvenega doma skupaj z lekarno tu v Sevnici. Razvoj zdravstvenega doma Sevnica vrsto let izdatno finančno podpira sevniški Tanin z direktorjem Ivanom Mirtom na čelu. Stokratno donacijo 70 tisoč evrov so omogočili nakup ultrazvoka za spremljanje nosečnosti. Prostovoljni gasilci vsak dan dokazujejo, kako zelo pomembno vlogo imajo v naši družbi. Kljub temu jih pestijo številne težave, ki so jih predstavili obramnemu ministru Karlu Erjavcu. Erjavec se je v prostorih novomeškega prostovoljnega gasilskega društva Šmihev srečal s predstavniki območnih gasilskih zvez Šentjerne in Novo mesto. Gasilci pravzaprav predstavljajo hrbtenico našega sistema zaščite in reševanja in vemo, da ravno naravne nesreče so ena resna grožnja, zlasti za ljudi, za premoženje, tudi za živali. To reševanje temelji prav na požrtvovalnem delu prostovoljnih gasilcev, ki jih je v Sloveniji prek 150 tisoč. Izredno pomembni so tudi z vidika slovenske identitete, zato pa si želim, da bi izboljšali njihov položaj. Zlasti vemo, da je ves čas problem statusa prostovoljnih gasilcev, zlasti, ker vemo, da so zaposleni in seveda, ko gredo na intervencijo, so delodajalci ponavadi prikrajšani. Z novim zakonom o varstvu pred naravnimi in drugimi nesrečami želijo še bolje urediti status prostovoljnih gasilcev. Več denarja bo treba nameniti tudi za njihovo opremo, dodaja. Danes, ko sem imel tukaj pogovor tudi s predstavniki prostovoljnega gasilskega društva Šmihel, so mi povedali, samo leto so imeli že 34 resnih intervencij, gre za požare v naravi, za poplave, da ne govorim, kaj se je prejšen teden zgodilo na Gorenjskem. V naslednjih letih naj bi po vsej Sloveniji zraslo 17 poligonov, kjer bodo predvsem mladi gasilci dobili potrebne izkušnje in znanja. Prvič se za trebanjskega župana poteguje Leon Lobe. Kandidat liste Drod za razvoj je zaposlen v dobskem zaporu, sicer pa je tesno vpet v dogajanje v trebanjski občini. Dejavanje na področju prostovoljstva, šolstva, predšolska vzgoje, gasilstva, lovstva in športa. Med ključnimi težavami, ki jih je treba nujno rešiti, izpostavlja prostorsko stisko na trebanjski osnovni šoli in v vrtcu. Saj sem bil v preteklosti sam kot predsednik sveta staršev, tako v šoli kot v vrtcu, aktivno udeleženi smo na to problematiko se skozi opozarjali in imam neke izkušnje predhodne in z dobro ekipo, tako na občini, verjamem, da bomo to zadevo lahko prioritetno čim prej in v uglednem času rešili. Med ostalimi prioritetami so še nov kulturni center, vzdrževanje cest, reševanje stanovanjske problematike in skrb za prometno varnost. Drot je imel v tem mandatu 6 občinskih svetnikov, v novem pa si jih želijo še več. Odgovorno v nov mandat za sodobno mesto in podeželje, pa tudi za deželo Podgorjanci, to smo mi, poznate nas. Pod tema gesloma nagovarjajo volivce v novomeški občini kandidati in kandidatke za občinski svet iz vrst Slovenske ljudske stranke.
Ključne točke njihovega programa so zbirna cesta med Košenicami in Svetim Rokom, varne poti, lokalna samooskrba, odprava ovir za invalide ter več denarja za društva in razvoj krajevnih skupnosti. Zavzemali se bomo za to, da se dobri projekti, ki so že zastavljeni in ki tečejo, nekateri pa tudi čakajo na začetek realizacije, dokončajo. Ključna področja tako Bačar so mladina, podeželje, ranljive skupine in dograditev potrebne infrastrukture. Novomeški SLS sicer na volitvah za župana podpira Gregorja Macedonija v upanju, da bo v prihodnje namenil več denarja za uravnotežen razvoj občine. Za svoj četrti županski mandat se v občini Šentrupert poteguje neodvisni kandidat Rupert Gole. Kandidira pod sloganom Za Šentrupert prihodnosti s podporo nekaterih neodvisnih kandidatov za občinski svet. Aktualnemu županu se zdi odgovorno, da začete projekte skupaj z občinsko upravo in občinskim svetom izpelje do konca. Svoj program za naslednji mandat pa je strnil v 10 glavnih točk. Vsaka vključuje konkretne projekte, ki so tik pred zagonom ali pa so v pripravi. Seveda pa so prioritete ureditev trga, obvoznice okrog Šentruperta, rekonstrukcija še zadnje etape upadnice, kjer je izbor izvajalca že bil in je potrebno samo še podpis pogodbe. Potem pa tudi kar nekaj programa za mlade, se pravi ureditev šolskih igrišč. Zdajšnji kulturni dom bi predal upravljanje mladim, ki se morajo začeti zavedati, da je prihodnost Šentruperta odvisna predvsem od njih, še dodaja. Sinoči so v našem studiu mnenja soočili 3 od 4 kandidatov za župana oziroma županjo mestne občine Novo mesto. Kandidatka Zveze za Dolenjsko s podporo SMC in SD Alenka Muhič, kandidat gospodarsko aktivne stranke Jože Kobe ter aktualni župan in neodvisni kandidat Gregor Macedoni. Rok Mežnar se soočenja ni udeležil. Med drugim so kandidati razpravljali o odpadkih, obratu za biološko in mehansko obdelavo in nastajajočem podjetju Cero DBK. Gre za projekt 10 občin, ki nastaja po prekinitvi pogodbe za Cero 2, vredne več kot 30 milijonov evrov. Zdaj pa seveda nadaljujemo s projektom, ki bo enake učinke dosegel pri 6 do 7 milijonih. To je, mislim, da je zelo pomembno za nas, da imamo lastno infrastrukturo, ker samo tako bomo to dolgoročno lahko sami obvladovali ceno obdelave in odlaganje odpadkov. Dejstvo je, da smo imeli veliko možnost z zaključkom projekta CRO2, da bi s tem lahko obvladovali našo ceno, tako da se s prekinitvijo te pogodbe žal nisem strinjala, strokovno govorim. Zdaj kaj naprej, ne? Bi se zavzemala za izgradnjo manjšega MBO-ja. Osebno pa menim, da je novo podjetje nepotrebno, ker imamo trenutno že ustanovljeno javno podjetje Cerot DO. Posebno menim, da je nepotrebno zato, ker ima tudi občina kapacitete, ki bi lahko vodila projekt. To je bil kratek povzetek soočenja novomeških kandidatov. Za vašo lažjo odločitev. Želimo vam mirno in prijetno noč.